Evo, pač to je moj nov dom, ki sem si ga delal že od prejšnjega do decembra. Pripravljam sem jadrnico za oceansko plovbo, za pot okoli sveta. Odločil sem se bati za to, ker nekaj me vleče na morje. Pot bo pa potekala pač ven iz Jadrana, med Italijo, Sicilijo, Korzika, mimo Ibice, čez Gibraltar ven na Tenerife. Iz Tenerife prečkam ocean, Atlantski na Karibe, potem malo po okoli Karibov, Panamski prekop, Tihi ocean, Nova Zelandija, Avstralija, Indija, okoli to dobre nade. Še enkrat čez Atlantik do Južne Amerike, pa v bistvu na Bermudo in se vračam na Francijo nazaj, pa potem nazaj mi po Gibraltar in Jadransko morje. Rad bi videl svet, že od nekdaj potujejo ljudje po svetu in zakaj ne bi še zdaj. Pripravljeno, opremljeno je tako, ker pač vse to nove sodobne, ne zgleda dlih najlepš, je pa moja in jaz želim dost držalati, vem pa, da še veliko truda pa dela treba vložiti, tudi po pot. Zdaj bi se zahvalil še sponzorjem, kateri so mi pomagali, da sem do tega prišel, da sem opremil tudi jadrnico, tako, kaj mora biti, in finančno, in materialno. In še po pot bom še veliko tega pač povedal, pokazal, vse razne stvari, pri čem so mi oni pomagali. To je to. Najlepša vam hvala. Thank you.